Ja, sigurno je odlučitev, da zbudimo neko zanimanje za žensko košarko v Lugani. Hočemo dvigniti kvaliteto ženske košarke, hočemo spodbuditi mlajše punce, da začnejo trenirati, da imajo nek motiv, da trenirajo. Ta liga je pa vsekakor zelo kvalitetna. Za nas tudi finančno je zahtevna, čeprav po drugi strani ni tako. Zdaj pa ne želimo v tej ligi predvsem obstati prvo leto. Hočemo zgubati tekme, hočemo biti ta drživ nasprotnik, hočemo zmagovati doma, zunaj se bomo pa borili. To je zdaj ta neka začetna faza, sigurno je pa ta liga za nas zahtevna, tudi organizacijsko, v klubu delamo na teh zadevah. Mesto nam je prisluhnilo, nam je ponudil dvorano, igrali bomo v Hali Tivoli. Mislim, da je to za žensko košarko zelo dobro.